spati šel ob 2:30, zato sem rihtel eno musko, da bi dal ta video z X-Trailom, ki so se šli tam malo sanke. Me je zabaval, ker tam je ena spletna knjižnica, kjer lahko jemlem musko dol, ni hotla, da ti izga komada, pa da se ubijem. Glavno, čist premalo sem spal, ampak let's get up. Veselim se, zato ker bomo šli danes z Dusterjem. Mislim, da bomo imeli tako dosti zanimivo terensko ruto, tako da... Let's do this. Bright light. Pa valjda zamujam, ne, je rep me že čaka. Anže, sorry, mal sem se spal. Jač? Evo. Zihar bo hud, ko zamujam. Zmeri je hud, ko zamujam. Pa zakaj sploh zamujam? Ker jaz drugač ponovno ne zamujam. Sem dal spo zamujam. Why are you so late, man? I don't know. No, pa pojmo. Veš to? Cerebo so rekli, če so že bliz tega nekega, ne vem kaj, to svetišče. Pismo, no. Pa ne bilo na umeni tudi, aha, rampa, super. 9:30 se šel odpre, nema ništa, prezgodni smo. Dobri razgledi za dobro jutro, ne? I'm gonna slap you with it. Evo, spet vrhunska trasa, asfalt je bilo glih za ene 2 km za vzorc, zdaj pa naprej makadam, top. Pa eno stvar se mi zdi, da moram res poudariti. Zdaj se pa z Anžetom že 2 dneva vozil v takih res slabih podlagah in avto se pelje odlično. Ne samo, da se pelje boljš kot predhodnih, absolutno v primerjavi z športnimi terenci na slabih podlagah. Big thumbs up! Mislim, avto ti daje tak občutek, da bolj ga teraš po slabi podlagi, rajš te ima, bolj mu je všeč. A veš, ne parkrat se je zgodilo, da so se z Anžetom prav na hitro znašla pred kakšnim relativno velikim kamnom ali pa globoko lukno, pa so rekla, a što ti skaj čakaš, da bo naredil bum, pa da bo zatresil kabino, pa se je zgodil bore malo. Bore malo, je rekel. Dost, v redu, imamo posnet, evo ga. Se mi zdi, da uživa, tako levo vse. Super si ga parkiral, mislim, da je to v redu. Pa ješ bez stran, lega. No, zdaj sem pa z Anžetom za volanom napotil en tak dost zanimiv, mislim, atraktiven kamnolom, marmor, se grejo tam iskati. Pa sem rekel, zdaj stari. Ja, nima veze, boste videli. Evo nas, kamnolom. O, noro, stari, gledaj to. Podano. Ti pa pustil, mi da avto? Ne vem. Ok, thank you. A mi paše? Stari, noro, kakšna lokacija, vidiš to? No in če imam vse te prave besede tukaj noter, da bi opisal to, kar vidim, ker je vse skupaj zelo veličastno, ogromno, mislim, ne vem, no. Kaj prije do cene je pa tako, ne, osnovan bencinar, tak Duster bo stal 12.990, če ga boš hotel predelati na plin, bo vse skupaj stal 13.490, najcenejši diesel tist 90 konji bo stal 13.990, če boš hotel imeti pa 4-kolesen pogon, boš mogel dati pa najmanj 14.990. Evo ga, naj na auto je ready, gremo. Še eno vost, kar se tiče Duster, če pogledaš zaslon, še nikoli nimo podatkov, ko so prikazovali naklon pa nekaj vozila. Veš? Zdaj na vrsti pa gugalenca. Ta vaja je tukaj z namenom, a veš, Duster je opremljen po tanovom, tudi s 4 kamerami in prav ti lahko pridajo predvsem pri terenski vožnji. V tem primeru Anže vid samo nebo in nič drugega. Ne vid pa, kaj se dogaja neposredno pred avtomobilom. V tistem primeru, bam, stisne kamero, ki prikazuje sprednji del avtomobila in medtem, ko on vid luft, pogleda na zaslon, pa vid, kaj se dogaja pod sprednjimi kolesi. Lej mene! Kar lušten poligonček, terensko ne preveč zahtevan, ampak zabaven to pa. Všeč mi je, ker so sestavljali poligon, pa pripravljali, da so uporabili materijale, ki so avtohtoni, da imaš marmorne bloke tukaj. Ne vem pa, kaj ti špego tam dela.
Že vem, kaj špego tukaj dela, da lahko voznik vid, kako se skupaj zgleda od zuni. Vidiš? Ne, druga smer. Vidiš? Evo, z Anžetom sem prišla na letališče, vse skupaj sem počas zaključil. Eno stvar sem pozabil povedati, kar se tiče varnosti. Ena izmed pomankljivosti Dusterja je, da ni napakiran z vsemi aktivno varnostnimi pripomočki, ki tako ali pa drugač sodijo k sodobnim avtomobilom. Je pa naredil napredek. Prvič je lahko opremljen s pomagalom, ki ti preverja mrtve kote. Vidiš, to pa je aktiven sistem in v primeru, da bi ti vse skupaj res zafuril, ne, on naredi bip, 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 pozori. Skaj sem rekel bip, bip, bip. Smotan. Pa še ena stvar, ki sem včeraj razlagal v kabine, je tukaj malo bolj luštno. Bolj gledam, tale stikala tukaj na sredinski konzoli bolj me spominjajo na Audija. Pazi zdaj. Vidiš, ne samo ta vrsta zgornjih, tudi tale so malo audijovska. Stari, je to malo dosti. Okay. No zdaj pa mislim, da je čas za en tak razgled, da ti malo odpre glavo. Ni narava, so pa tene. Ene 7-8 bajt pa je na kupu tole, a?